nazaj na slovenskih tleh in za nama je nekaj električnega. Ja, po vseh teh mrcinah, ki jih je Primož videl v Ameriki, je zdaj čas, da probamo nekaj bolj ekonomičnega. S tem golfom sva se midva že srečala in sva naredila kratek test, danes pa ga bo postavila pred en orang preizkus. Tak, kam gremo? Izziv za na morje. Štartali smo iz Domžal, zdaj pa, tako kaj je Primož rekel, naravnost proti morju. Zdaj, testirali bomo do vseh, pravi, da je do 300 km v idealnih pogojih, pa če voziš res, ono, minimalno. No, midva mu ne bova dala idealnih pogojev. Vozila se bova tako, kot bi se vozila z najnim avtom. Mora povedati, da na začetku, ko smo štartali, baterija ni bila dokončno polna, tako da ne pričakujeva, da bo se zgodil čudež. Ko smo štartali iz Domžal, je v avtu pisal, da ima še 240 km range-a in zdaj je še 160 range-a. V bistvu, največ ga je pobrali na vrhniškem klancu, ker je pač klanc in tudi porab baterija močneja, ne? Zdaj do Kopra imamo pa 77 km. Jaz mislim, da je v to ratel, no. Mislim, da bi mogel, ampak mi da bo res, kot sva rekla, ne bova dajala lih popolnih pogojev. Tempomat 120 in da vidimo, kam pridemo. Da malo sveživa spomin, tale golf ima tri različne stopne rekuperacije, to pomeni zaviranja z elektromotorjem in da s tem v bistvu še polni baterijo. Mi bomo danes uporabljali katero stopno? Tretjo, najvišjo. Tako da najvišjo, da vidimo, koliko se da s tem prišparati. Jaz sva rekla, da bo vzela 120 km na uro, kar pa je tudi v bistvu končna hitrost teko programa. No, zdaj smo prišli precej tekoče do razdrtga in koliko ti kaže na števcu še range-a? Še 115 km. 115 km in zdaj, ko bo ta velik klanc, bova malo bolj gledala, kako bo zadeva zgledala oziroma koliko hiter bo zmanjkala range-a. Je pa res, da je pa tudi en velik klanc na vzdol, tako da tam bi pa mogli pridobiti par kilometrov. Evo, zdaj smo na vrhu klanca, kaj pravi tvoj števc? 15 km za 2 km klanca. Ni idealno, ampak bomo pa zdaj videli, koliko bo, ko pridemo do dol. In zdaj, ko smo prišli po klancu na vzdol... Jaz sem čisto vesel. ...smo pridobili 6 km, kar je kar lep dosežek, glede na to, da smo jih prej porabili 15 za klanc. Največ točk pri meni dobi oprema, se pravi radarski tempomat, pa lane assist, kjer se lahko prvošiš. Nam rekel, lih prvošiš, ampak je opcija, da ti malo sam usmerja med črtami, pa še ravnava razdalja. Deluje. Ja, ampak glede na to, da boš ti živel en teden s tem avtom, kje ga boš pa filal? Doma ne, ampak glede na to, da testiramo v tem avtu tudi del hidrine tehnologije, so mi oni zrihtali en fajn plac za polnjenje in sicer na Kendovem dvorcu. Zdaj tako ne, midva sva naredila malo matematike, še 23 km imava do cilja, range pa kaže še dobrih 90 km, tako da moje lahko prestaviš zdaj v kakšen drug program, pa se peljamo še malo hitrej. Evo, in mi smo že čez oba tunela in se bližamo v bistvu izvozu Koper. Trenutno računalnik kaže celo 106 km range-a, tako da lahko v bistvu rečeva, da smo se od razdrtga do sem pripeljali praktično brez porabe, oziroma smo toliko pridobili nazaj, da je isto, kakor če ne bi nič porabili. Pa glede na to, da smo rekorderji uporab, lovrimo kar da proti rože. Kot vidite, smo prispeli na obalo, uspešno, ker lučke še svetijo, tako da baterija je še polna. In v bistvu z neko normalno vožnjo garantirava tam nekih 200 km, sigurno. Brez, da bi bili kaj preveč pazljivi. Kar je pa v bistvu za poprečnega Slovenca za en dan vožnje povsem dovolj, tako da lahko rečeva, da taka zadeva zdaj dejansko pride v poštev. Če ste pa res tisti šparovčki, pa lahko še bolj prišparate, definitivno. Glede na to, da smo se pripeljali z električnim avtom, smo se pripeljali še vseeno v obilici udobja in pa en kup tehnologije. In za ceno 40 000 evrov res ni potrebno več doplačil, ker imaš
Tle, vse, res. Se res, da to ni pocen, ampak ni vam ga treba tankati. Če ga polnete doma, vas bo to stalo res mal. Pri Petrolu boste pa za poln tank odšteli približno 5 evrov. Kar je pa, mislim, da je kar dobra številka, tam za do vseh 200 do 250. Čeprav obljubljajo 300, ampak tako neka realna številka je tam 200 do 250. Mida sem spet malo računala in mislim, da je zdaj ta prav čas, da poiščemo eno polnilnico, da damo golfu malo energije, zato ker če ne, mi danes ne bomo prišli domov. Če ima te golfa, veliko računate, tako da nekaj dobro. Ja, to sploh ni slabo. Če imate električni avto, porabite tudi take različne kartice za polnjenje. Mi bomo uporabili Petrolova, kjer v bistvu kartico preprosto približate temu senzorju. In ti napiše, da lahko priklopiš kabel v vtičnico. Ja, ja. Vzameš ven. Počakajte, da je tam zasvet zelena lučka. To je to, zdaj pa na kavo. Torej, midva sva na pomolu, to pomeni, da je golf srečno pripeljal do obale. Zdaj se polni, da dobi energijo, da naj jo pelje še nazaj domov. Jaz bi potrdil, da je elektromobilnost res prihodnost, ki pa v bistvu ni tukaj daleč. Je že kar tukaj. Če še niste, hitro subscribejte na naš kanal. Jaz mislim, da prihaja še veliko zanimive vsebine. Mi da se že veseliva. V bistvu kar hitro bo. Ampak ne poviva, kaj? Če prideva danes domov. Tako da, se vidimo v naslednjem vlogu. Čau.